Predsednik Trump je napovedal gospodarski dan D proti Iranu. Obrnili se bomo na vse naše zaveznike in rekli, ali ste z nami ali proti nam. In to bo največja usklajena gospodarska izolacija v zgodovini sveta. Ta režim boste zrušili. Ali to vključuje Kitajsko? Ker je to glavni gospodarski partner Irana. Bi jim naredili veliko uslugo, če bi se uskladili s to politiko. Ministrica za finance Besant pravi, da je namen sankcij zrušiti režim. Predsednik Trump je že več mesecev skrivnosten glede tega, ali je cilj kakršnekoli vojaške operacije zrušitev režima. Vedno je govoril, da je namen vojaških operacij zagotoviti, da Iran nikoli ne preseže jedrskega praga. Torej, to je nov in po mojem mnenju zelo zanimiv preobrat, ki ga je naredil predsednik Trump, saj je spoznal, da je režim problem. Oni so tisti, ki ne želijo pogajanj za odprtje ožin. Oni so tisti, ki se ne pogajajo o koncu jedrskega programa. Oni so tisti, ki so v začetku letošnjega leta postrelili na 10 tisoče protestnikov med svojimi državljani. Predsednik Trump je končno prepoznal, da je problem sam režim. Gospodarske sankcije so namenjene strmoglavljenju režima. Besant je dejal, da bo to največji režim gospodarskih sankcij v zgodovini sveta, v bistvu. In ne gre le za ukrepanje proti Iranu in ciljanje njihovih finančnih računov. Ciljalo bo tudi na tiste, ki na kakršenkoli način pomagajo Iranu. In ko to rečete, morda kažete s prstom na Kitajsko, morda na Rusijo, morda na Katar.